Prav v mojem imenu, jaz sem, kot rečeno, Jaka Vrnjal, dekan te fakultete, po definiciji ki bi si ga morali malo bati, zdaj bi moral kdo gledati, zato že tako na začetku vzpostavim, bom rekel, dovolj strogo vzdušje. Zakaj? Zato, da boste študirali. Prišli ste vsi iz nekih srednjih šol, vajeni mogoče malo drugačnega sistema in morda si mislite, aha, faks, to je pa nekaj, kar je namenjeno uživanju, tudi to je res. Ampak faks, fakulteta, študij, naj bo predvsem trdo delo zraven, naj bo seveda tudi čas za zabavo. Zakaj sem tako začel, nekatere, bi rekel, prav ta svoboda, ki je kolega Dejan omenil, ni pravzaprav neupravičenih ur. Ni nikogar, ki bi vam gledal pod prste, da ste zamudili 5 minut, da ste zamudili 10 minut, da ste prišli točno. V glavnem, malo bolj ste prepuščeni sami sebi in svojemu zagonu, svoji volji, svojim ambicijam, da tole fakulteto lepega dne končate. Začnite takoj, dobesedno takoj. Tisti, ki začnejo en teden prepozno, že zaostajajo za skupino. Mi smo pravzaprav znani še vedno po tem, da smo relativno uspešni v preganjanju študentov, da sproti študirajo, da čim prej opravijo izpite, da redno opravljajo tudi druge obveznosti in da pridejo, ne boste verjeli, marsikateri tudi do diplome. Da se vam zdi to prvi dan na faksu, kje je še diploma, zagotavljam vam, ta 3 leta minejo blazno hitro. Dvakrat se obrnete okoli in evo ga dan, ko je treba nekaj, bi rekel, z nečem kronati svoj študij, svoje študijske dosežke, je tukaj, potem odpirate novo poglavje v življenju. Tudi za ta del, kot rečeno, ta prijeten, ta družaben, je treba poskrbeti. V končni fazi ste zdaj, bi rekel, nekako v obdobju, ko si sklepate tudi ta glavna znanstva, ta glavne kolege za naprej v življenju. Temu rečemo učeno socialni kapital. To se pravi, ljudi, s katerimi boste enkrat naprej v življenju delali, sodelovali, morda šli v skupna podjetja, drugega najemali in tako naprej. In seveda morate tudi na ta del gledati zelo pozorno, paziti, da pravzaprav nekako živite to študentsko življenje čim bolj uravnoteženo. Mi, torej ekipa, ki smo tukaj, ki jo trenutno jaz komandiram, se bomo maksimalno potrudili, da bomo dali res vse od sebe, da vam, če grdo rečem, vbijemo v glavo vse, kar znamo, pa še kaj več. Namreč študij ni samo znati tisto, kar pove na predavanjih predavatelj, kar povejo asistenti na vajah, ampak je študij tudi raziskovanje in odkrivanje znanja, se pravi samoiniciativno, se pravi ne samo tisto, kar piše v knjigah, ampak se je treba potruditi za kaj več. In za vse to boste imeli možnosti in jaz vas pozivam, dajte jih izkoristiti, take možnosti, ki, ko se enkrat zgodljene, jih je težko nadoknaditi.